je domžalski umetnik z usodo, ki so mu jo določile rojenice. Ta usoda mu je določila pot, po kateri hodi. Marsikomu bi se zdelo, da ga je pustila na cedilu. Vsem pa, ki nam ga je bilo dano spoznati ali se z njim srečati, pa je jasno, da je nagrajenec te iste usode. Dala mu je nekaj, kar je prepoznavno, kar je umetnost. To prepoznavnost nekateri čakajo ali čakamo vse življenje, pa je nikoli ne dočakamo, današnjemu razstavljavcu pa je bila dana. Ustvarjalno delo Andreja Janže ga zato vsekakor postavlja med nagrajence usode. Njegovi izdelki pa kažejo izjemno nadarjenost avtorja, ki se je za slikarja, zdi se potrebno nenavadnostjo, uvrstil med likovnike, ki s kakovostjo že danes obeležujejo svojo navzočnost na domžalskem, pa tudi na drugem kulturnem prostoru našega časa, tudi v tujini. Prepričana sem, da bodo moje besede v prihodnosti potrjene in da prijateljujemo in danes gledamo slike človeka, ki so mu likovne muze globoko naklonjene. Saj govoriti o umetniku Andreju Janžu pomeni govoriti o človeku, ki mu je slikarstvo usojeno, ki je njegova stalnica in obsedenost. Nekateri vedo, da je bilo v nekaterih obdobjih to slikarstvo tudi način preživetja. Je večni iskalec, tako kot liki na njegovih številnih risbah, med katerima Don Quixote, danes lahko opazujemo samo recimo njegovega konja, posebno mesto. Andrej je bojem v pravem pomenu besede, da umetniška dela današnjega razstavljavca ponujajo čustva in občutja. Ponujajo bolečino in radost, ki jo slikar izraža s svojimi deli. Andrej Janža je domžalčan po rodu, rojen z velikim talentom za risanje, ki ga je skušal obogatiti z obiskovanjem Sorbone v Franciji, vse skozi pa je delal, se sam preživljal in spoznaval, kakšno je življenje. Skušal si je pridobiti tudi formalno izobrazbo in njegov poskus upisati se na akademijo, ki mu je uspel v prvem poskusu, je bila še ena potrditev, da je umetnik in potrditev njegovega talenta. Toda formalna izobrazba umetniku, kot je Andrej Janža, ni potrebna. On je umetnik, ki mu je ustvarjalnost dana. Sam bilom bral, zvonko ljubljani, tudi odrešal, koga postal se grad. To zagledno sam bilom lepilom, to vsejsko boginjo nevar. Je bilo lepo in voljno, ne vidi se zdalo v oči. Čisto mi je zacumbralo, sam ostal bez svojih. Oči je mela, kaj zdejde. Na krvoj si rupala, puške krvolorila. Na krvoj si rupala, puške krvolorila. Predar za tekilo, v službi je zdravo, šefa in babo smo nekaj poslali in se našali. Vsi kamerani, ki imajo radi, to te